V petek ob 13. se je v sklopu kratkih filmov 2 predstavilo 7 novih filmov. Predstavili so se filmi Sošolki, Vdih, XYX, Poletne basni, Zunaj, Meduze in Putevi režiserja Petra Cerovška. O filmu Zunaj, v katerem igra Anja Novak, pa sem se pogovarjal z Jušom Premrovom. 1, 2, 3, 4, 5. Okay, kje je nastala ideja za film? Pa film ima eno najbrž globoko metaforo, če lahko malo poveš o temo. Okay, ideja je nastala tukaj v Portorožu pred 2 leti. Od v bistvu vsega, kar sem videl na festivalu, se mi zdi, da se je začel pol to kuhati. In je trajal nekaj časa, da se je skuhalo to, kar je pol nastalo. Globoke metafore po moje, da ni. Oziroma je lahko jo vsak najde svojo noter.